pravili s prijatelji, radi smo izpirali se o dobri glasbi. Dolgo noč pismi smo skupaj poslušali, zraven pa ga na zob dali glašal. Jaz sem, jo. Vse je kar. Vi ne, samo slikajte pa, pa napište besedilo. Kar je razmolika, je tak da. Besedilo, tako je prav. Pa fajn je, da ne je preveč onih, vete, kjer jih mislim. Aha. A da so bolj... Tista kitajska roga, koja tako se bolj slovenska kakav. Ko na pelje tri brek, mesecca spontano, kodec je njih brzik, zaigral zagnano. Zraven sem brz zapil, pisem razigrano, čez rame sem objel vse prijatelje. No, jaz sem kar našla tisto, kar sem iskala. Imelo bi pa kaj takega za preproste kmečke ljudi, tak, trenirke pa tako. Fajn, fajn. Fajn, samo ni preveč ljudi, kak je včasih bo, ne, mogoče pa vreme tako, ka, tak ne, da tudi ljudi zbegnili neke, ne. Snemno napil, spicem za prijatelje, skupaj smo vsi bili srečni kakor bratje. Zelo, vidim, da je vse v redu, tako je treba, samo malo nam zagodilo vreme, kljub temu je se zdaj nekaj zjasnilo in bo kar naprej. Ja, je kar zadovoljivo, bi rekel lahko, da je popre, nad poprečje, ko smo pričakovali. Znova si kozance, vrne naj se nazaj, naš mladostni maj. Lepje smo mi, na tiste dni, ko bili smo še vsi. Jo, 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 zadovoljni, to je super. Vsaj nekaj se dogaja, tako le. Ja, to bi bil, pa še dosti tega bi še bilo, ne. Vsak večer smo skupni šli, pili vse pesmi smo radi si. Lepje spomin nam se noči, ko predal glasbi se res je sam. Kaj čez noc se je proč, dalje vstan, zdaj oč noc, srcu pa je lepo. Kaj, jaz sem šele prišel zdajle, tako da vidim, da tudi stojnic je kar dosti praznih, zgleda, da je premalo obiska. Vreme, prepomoglo, sigurno je vreme, ne. Dobil sem že tist, kar sem iskal, tako da s tem sem zadovoljen. Zdaj očno, srcu pa je le.